lepo pozdravljeni, gospod župan Franci Rokavec. Polno dela bi lahko rekli, ne? Nenehno se nekaj dogaja, ampak morda začniva danes najin pogovor z občinskim prostorskim načrtom. Je na tem področju zdaj kaj novega? Ja, lepo zdrav tudi vam in pa spoštovanim gledalkam in gledalcem. Ja, čas hitro teče naprej in letos bo že 6 let od sprejetja novega občinskega prostorskega načrta. V tem času se je nabralo že kar nekaj predlogov za spremembe, se pravi tega krovnega prostorskega dokumenta občine. Seveda ga ne bomo odpirali v celoti, ampak ga bomo odpirali na nek način, temu bi rekel, premišljeno. Zdaj je bil sprejet že koncem lanskega leta akt, s katerim se je začel postopek. Zdaj pa bomo dejansko operativno pripravljamo spremembe, podlage za pripravo, se pravi, prvega osnutka tega dokumenta in pa tudi samo izbiro izvajalca. Za sam koncept spremembe pa smo se osredotočili, da ga ne bomo odpirali kot zbiranje ponudb, ampak ga bomo za prvo spremembo opredelili tiste najbolj nujne skupne pereče točke, ki jih zaznavamo. Ena zadeva je zagotovo sprostiti določene ukrepe in posege v prostoru, da bodo olajšali, se pravi, možnost širitve obstoječih dejavnosti, poslovnih dejavnosti obrtnikom, podjetnikom in pa gospodarstvu. Potem drugi segment je zagotovo, da omogočimo lažje, bi rekel, tudi dostop telekomunikacijskim operaterjem za pokrivanje našega celotnega področja. Tretji sklop je povezan z gradno novega v bodoče v naslednjih letih šolsko-učnega centra v Hotiču, kjer bomo iskali tudi variantno zemljišče v postopku sprememb tega plana. In pa četrto področje, ki ga želimo preko popraviti in pa spremeniti, so pa seveda vezana na, se pravi, posamezne preko možne dejavnosti poslovne, gospodarske izven naseli. Tam bi lahko preko in pa izven poslovnih obrtnih con sprožili nekaj dodatnih preko možnosti za večje preko dozidave, prizidave preko vsem tem poslovnim akterjem. Zdaj, to ne bi bila ta, bi rekel, prva sprememba plana. Hkrati pa bomo seveda šli odprli zelo hitro tudi postopek druge spremembe, s katerim bomo omogočali določene individualne, se pravi, spremembe zainteresiranim občanom, ki bodo seveda tudi sofinancirali spremembo namembnosti prostorskega plana. Seveda to pomeni, da bo potrebna predhodna ugotovitev, ali je možno z posameznim, se pravi, predlogom prideti do pozitivne spremembe. In če bo ta opredelitev obojestranska, potem bomo v takem primeru tudi šli s takimi spremembami, ker v tem primeru seveda občino nič ne stane ta postopek oziroma sorazmerno manj. Dosežemo pa tudi določene, bi rekel, pozitivne učinke. In tretji predlog pa bo šel v tisti smeri, kjer bomo seveda šli kot generalno spremembo v naslednjih letih tudi za zbiranje, se pravi, novih pobud, predlogov, spremembe namembnosti rabe prostora. Gospod župan, morda še ta informacija. Vemo, kako zapleten je bil ta občinski prostorski načrt, ne? Mislim, zapleteno pridobivanje, ne? Ja. Ne vem, koliko 10 soglasij najrazličnejših ministrstv, uradov in tako naprej, ne? Dolgo se je. In dvofazni, ne? In potem dvofazni sam postopek, da. Ampak zdaj me zanima, ali bo morda ta postopek sprememb pa kaj krajše, ali bo tudi tako zapleten? Prav zato smo se opredelili tudi po nekaterih pozitivnih izkušenj iz nekaterih občin, ki so šli že v nekatere spremembe na tak način. Namreč, da bomo lahko te urgentne, prioritetne
predloge speljali v bistveno hitrejšem časovnem okviru. Zato želimo tiste, če bi temu rekel, manjše, zelo pomembne, urgentne, pa hkrati ne tako zahtevne postopke speljati čim prej in potem pride do ene take redne spremembe, ki pa bi trajala nekaj dlje časa. Morda še tole, koliko pa je želja oziroma koliko ste zaznali teh potreb na terenu? Želja je zagotovo kar nekaj. Ne, v tem trenutku, ko jih imamo evidentiranih, saj preko 100. Vendar želimo narediti takovano selekcijo na te tri sklope, s katerim bi seveda na eni strani omogočili tem, ki je res urgentno, nujno, pa ker vemo, da je za eno splošno, ne samo individualno korist, ampak splošno korist, da bi tam naredili ta pospešek. Prioriteta pač. Tako, ja. Bila pa je tudi 10. redna seja občinskega sveta. Obširen dnevni red je bil, 15 točk so svetniki imeli za obravnavati. Ena med njimi je bila pa tudi poročila o delu Litijske komunale v preteklem letu. Litijska komunala dobro posluje. Ja, tako bi rekel, na splošna ocena je zagotovo dobro poslovanje. Nekaj je bilo tudi te razprave o pridobljenem, se pravi, poslovnem izkazu, dobičku, ki ga je podjetje ustvarilo v višini 93 tisoč. Sicer to ni nič kakšna takšna grozna številka. Se mi zdi pa, da je pomembno sporočilo, ne, tudi za oba dva ustanovitelja, da dejansko, saj v tem trenutku, nismo v skrbeh, da bi tudi iz tega vidika bile, tiste težave, s katerim bi se tudi mogla ukvarjati ustanovitelja, ki se pa ukvarjata takrat, ko so krizne razmere. Se pravi, razmere so stabilne, izvajalec, se pravi, gospodarske javne službe zadevo upravlja, zagotovo so tudi, kritike, tudi problemi, jih zaznavamo. Zagotovo letos je bilo vključeno vprašanje izvajanja nove storitve, bistveno višjih, tudi položnic tega naslova, ampak smo se tudi tam pač jasno dogovorili, da bomo zasledovali, trende, ob polletju še enkrat pregledali poročilo, realizacijo, stroške na tem področju in po potrebi, če bo le možno, seveda tudi iskali, rešitve v, tem smislu, da se zmanjša ta strošek uporabniku, če bo le možno. Ne. Vendar, zelo pomembno mislim, da je sporočilo, da imamo, stabilnega upravljavca javne službe na področju komunalne infrastrukture, hkrati pa zagotovo zelo veliko, še odprtih zadev, k še dograditvi, izboljšanja sistema, se pravi tako upravljanja. Zagotovo je pomembno, da smo prišli do zdaj tudi do dogovora med obema ustanoviteljima, da se imenuje tudi nadzorni svet, ki bo zagotovo dopolnitev k, res tistemu še dodatnemu nadzoru. Nadzora zagotovo ni nikoli preveč, s tem bo tudi, še dodatno lahko izboljšano tudi zaupanje javnosti do, poslovanja samega podjetja, do, tudi poslovnih odločitev, ki jih sprejema ali podjetje ali skupni organi, tako naprej. Skratka, kar nekaj takih pozitivnih stvari se je uredilo. Ne? Gospod župan, obnova mostu v Evnici. Ta se je začela, ne? Zdaj kako poteka, kakšno so predvidevanje, kdaj bi lahko bil most saniran? Ja, zagotovo je zdaj po začetnem tako manjem odprtju mostu v smislu, da se je odstranil mostna, se pravi ta prevozna, povozna konstrukcija, se je ugotovilo na žalost nekaj več, se pravi poškodb. Zdaj se izvaja tako imenovana ultrazvok meritev vozlišč, ki bo odgovorila na vprašanje, koliko dodatnih vozlišč bo seveda potrebno zamenjati.
Seveda bo to zagotovo za sabo potegnilo tudi verjetno vprašanje o morebitnih dodatnih stroških, še bolj pa vprašanje po časovnem zamiku, ne. Zagotovo lahko zdaj trdim, da bo mesec maj težko do konca meseca ulovljiv, čeprav smo računali, da bo ta sanacija trajala največ tam do sredi meseca maja, pa bo zdaj verjetno ta terminski plan potrebno podaljšati, pa verjetno tudi še kakšna dodatna sredstva od tistega, kar je bilo pogodbeno dogovorjeno za izvajalce. To je zagotovo zdaj že na taka ugotovitev, v kakšni smeri in koliko, bo pa to več znanega recimo v naslednjih tednih. Zagotovo pa ni skrbi, da se sanacija ne bi izvršila, ne tako kot so rekel, kakšne bojazni v tem smislu, časovno pa se verjetno lahko zamakne. Kako pa je s finančno konstrukcijo? Torej, ste kaj uspeli morda? Zdajšnja je v okvirih, ki smo jih pač dorekli najprej v krovni pogodbi o sofinanciranju z občino Dol pri Ljubljani, potem pa seveda tudi pri izbiri izvajalca smo bili krepko v tistem okviru, ki smo ga določili najprej, tako z občino Dol pri Ljubljani, kot tudi v občinskem proračunu, in jaz le upam, da bomo v okvirih, ki jih je nam omogočil občinski proračun, tudi ostali. Država pa noče o tem nič slišati, ne? Žal zaenkrat ne, mi bomo, če bo možnost tudi ustreznega predstavnika iz vladne strani ob vladnem obisku v osrednji regiji 11. maja, zagotovo izpostavili tudi to problematiko na področju infrastrukture, poleg, se pravi, tudi druge problematike, ki je na področju infrastrukture prisotna v naši občini, od državnih cest, rudnika, Sitarjevec in tako naprej. Je pa odprt tudi razpis za izdelavo prometne študije v mestu Litija. Gre tu morda za kakšne nove ideje, za kakšno novo prometno ureditev, ali želite enostavno pač ugotoviti dejansko stanje in potem iskati najboljše možnosti? Oboje. Eno je ugotovitev sicer kar dosti poznano dejanskega stanja, na osnovi tega pa zagotoviti v prihodnih letih osnovo za pridobitev in pa tudi sofinanciranje ukrepov na področju prometa v mestu Litija in pa ob tako imenovanih javnih točkah. Zagotovo je tukaj kar nekaj ukrepov, mi imamo tukaj zagotovo enega od najpomembnejših ukrepov ureditev železniškega parkirišča za tako imenovanim sistemom park and ride. Potem je tukaj zagotovitev mirujočega prometa v mestu, recimo, kje lahko še dodatno vzpostavimo kakšen sistem modrih con in tako naprej. In pa seveda tistih, se pravi, ukrepov prometne politike, ki bi zagotavljali večjo varnost v mestu in pa na posameznih točkah, kjer se izvaja javni promet v občini Litija. Tukaj so recimo državne ceste in tako naprej. Se je pa ta ukrep oziroma to redarstvo, inšpektorat, ne, se pa že kaže tukaj zdaj prvi sadovi, ne, dela. Danes na seji je bilo predstavljeno tudi poročilo o upravljenem delu v preteklem letu, ne, pa je zdaj ta odstotek prekrškov je kar padel močno, seveda na področju mirujočega prometa. Je padel, ne, jaz le upam, da je to sad predvsem bolj usmerjenega dela v tako manj preventivne ukrepe, pa tudi verjetno je čas nekaj naredil v tej smeri, ampak predvsem mislim, da morajo biti vsi ukrepi bolj v preventivnem smislu, da ne smemo postati, rekel, tisti tako manj plenilci davkoplačevalskega denarja. Jaz vem, da sem zadnjič bil na enem zboru krajanov, dotično v Gabrovki, ki mi je en krajan res povedal, no, spet eno tako pikro na ta račun, da imamo redarja samo zato, da pobira parkirnino, ne, Kazni. preko kazni tukaj pred občinsko stavbo, pa mislim, da bomo v naslednjih, preko mesecu naredili pomemben premik v tej smeri, da bomo lahko določali dodatno modro cono na tem delu,
da bomo lahko več brekov zagotovili, saj na enem delu tukaj v središču, da bomo lahko več naredili na tem, da bodo res lahko tisti, ki pridejo sem v upravno središče, dobili vsaj trenutno kakšen prosti mesto. Hvala za vaše odgovore, gospod Župan. Jaz vam želim uspešno delo še naprej. Hvala tudi vam. Prihodnje se vidiva v mesecu maju, do takrat pa vse dobro in srečno. Vse dobro tudi vam in hvala lepa in lep pozdrav.